gostilni Termika, tukaj v Zeljanu, kjer je narava in seveda okusi narave na krožniku. Naši kuhari in pat so tle pred sabo in je gospod Erik Batagel in Ivan Ilijevski, doma sta oba domačina. Pripravljata sveže jedi, taka, ki ker jih ne morete dobiti v drugih restauracijah. Poznani smo tako požaru kot več hodnih menij, od veganskega do ribjega, kakor mesnega. Izbirate med 3 in 5 hodnimi meniji. Nekaj jedi, da vam naštejem, so potočni raki, so stejki iz tune, pa iz mečarice. Tako imamo tudi na žaru najboljši tomahawk Jelana de Colo iz Prusije. Dobrodošli v gostilno Termika, vse dobro in dobro tek. Gosta postrežemo na način, da je individualen. Pri nam ni število, ki je tudi za kem, za gostilni je vse individualno, personalizirano in se vzamemo čas. In tudi, kar ponujamo od hrane in vina, poskušamo dati tisto, kar človeku najbolj ustreza in v tisti moment ugaja. Novega na krožnike, ok, smo še mladi, tako da se držimo tistih krogov, ki pač so nam jih določili še, ko smo se učili drugje. Pa pač probamo narediti čim bolj nekaj novega, da smo malo drugačni, da nijemo krožnike kot povsod, iščemo okuse in pa probamo, ne vem, iz teh okusov, ki jih nekako probamo, ki jih poznamo, probamo sestaviti drugačne sestavine kot tam, na drugačen način in na drugačen postavitev na krožnik. In probamo narediti nek poseben krožnik, ki pač navduši gosta in nas, tako.